Slovenščina ni, lahko pa bi bila en naslov, ki v zvezi s poukom slovenskega jezika sintetizira različne situacije v občinah obmejnega pasu Videmske pokrajine, kjer se izvaja zaščitni zakon državni 38 iz leta 2001. Glede tega naj spomnim, da sam zaščitni zakon v 12. členu obravnava specifično vprašanje pouka slovenščine v Videmski pokrajini. Skratka, pravica do učenja slovenščine obstaja, vendar je izrečno navedeno brez dodatnih stroškov za državo. V tem kontekstu je vprašanje učenja slovenščine v glavnem politične narave. Čeprav ima vsaka od treh situacij, ki jih bom predstavil, s posebne značilnosti. Začnem na severu, torej s Kanalsko dolino, kjer v prejšnjem šolskem letu so imeli učenci prvih dveh razredov osnovne šole in otroci zadnjega letnika vrtca v Ukvah, podeljujeta pod okriljem Trbiške gorsko-slovenske šole, poskusno večjezični pouk. To se pravi, da so imeli tudi furlanščina, slovenščina in nemščina, polnopravno mesto v šoli, s čimer po mojem so spoštovali jezikovno bogatstvo tega območja. Do pomembnega rezultata je prišlo po podpisu resolucije, to je bilo januarja 2017, s katero so se organizacije slovenske in nemške skupnosti ter občine na Morje Tolča Vas in Trbiš zauzele za večjezično šolo. Enotnost med starši, učitelji, krajevnimi kulturnimi društvi in politiko je bila torej odločilna za zagon tega pilotnega projekta. Projekt, ki se nadaljuje tudi v letošnjem šolskem letu, saj so rezultati posebne ankete, ki so izvedli med starši, predvsem učitelji na koncu prejšnjega šolskega leta, dokazali, da je bil poskus povsem uspešen. Problem je pa v tem, da je za šolstvo pristojna država, ministerstvo za šolstvo pa še ni odobrilo predlaganega novega modela poučevanja. Predvsej drugačna je situacija v Rezi. Tu imajo vrtec, osnovno in nižjo srednjo šolo, ki delujejo v okviru gorsko-slovenske šole Trazagis. Občinska uprava financira sredstvi, ki jih prejma na podlagi 22. člena deželnega zakona za Slovence, posebne tečaje rezijanščine in druge šolske dejavnosti za promocijo rezijanske kulture v osnovni in nižji srednji šoli. Za te projekte med leti 2012 in 2016 je občina prejela skupaj 80 tisoč evrov. V prejšnjem šolskem letu pa je občina v skupnih 24 tisoč evrov, ki jih je v skladu z zakonom za Slovence prejela s strani dežele, za pouk rezijanščine in rezijanske kulture v šolah namenila 11 tisoč evrov. Pouk rezijanščine, torej ne knjižne slovenščine, je omejen na 2 ure na teden in je povedala učiteljica, da je podoben pouku tujega jezika, saj večina otrok rezijanščino govori, sliši, posluša le v šoli. Pri tečajih rezijanščine v šolah pa je prišla na dan tudi problematika pisave. Občinska uprava zagovarja teorijo, da naj bi bila rezijanščina samostojni jezik, ki nima nič skupnega s slovenščino. Občinska uprava se je pred leti s posebnim odlokom občinskega sveta odločila za pisavo, ki ne odgovarja prvemu rezijanskemu pravopisu in črkopisu, da je bolj podoben slovenskemu, ki ga je oblikoval profesor Stehov. Omenim še edini poskus v zadnjih letih, da bi v rezijanskih šolah uvedli pouk knjižne slovenščine, ko skupina staršev na posebnem sestanku januarja 2016 predlagala, da bi se slovenščine učili dijaki v nižji srednji šoli. Predlog je bil zavrnjen, če se s tem strinja samo manjši del staršev in prav tako projekta ni podprla niti občinska uprava.
Štrbenskih dolinah oziroma v osnovnih šolah v Njivici, ki je v občini Barbi in v Tipani, se v okviru šolske avtonomije slovenščina na posebnih tečajih poučuje kot drugi tuji jezik. In niti nekaj, imam podatek od prejšnjega šolskega leta, v Barbu je bilo financiranih skupno 10 ur. Zdi se mi tudi pomembno udariti nekaj številk. Letos vrtec v Tipani obiskuje le 11 otrok, Njivici, občina Bardo, pa 7. V osnovni šoli Tipane je 10 učencev, v Bardu pa 25. To, kar je seveda rezultat negativnega demografskega trenda zadnjega obdobja. Jasno pa je, da tako majhno število vpisov postavlja pod vprašaj samo ohranitev teh šol. V teh krajih pa so bili leta 2014, oziroma izgledalo, da so bili že tik pred uvedbo dvojezičnega pouka. Na neuspeh te pobude je vplivalo več dejavnikov. Tedanja župana Tipane, takrat je bil Ljubera Embarda, ki je še danes doma, ki on se naprimer mesta strinjala glede tega, kako naj bi pouk slovenščine dejansko potekal. Takratni župan Tipane je ustrajal, da bi morala šola v Tipani vsekakor ostati pod okriljem ravnateljstva učenih, kot je še danes. Župan Barda pa je želel, da bi šola na Njivici prešla pod okrilje špetrske dvojezične šole. Vse to je sprožilo polemike tudi znotraj tistega dela civilne družbe, ki podpira izvajanje pravice slovenske manjšine na Videmskem. In kmalo zatem je vprašanje uvedbe dvojezičnega pouka postalo tudi glavni predmet debate med volilno kampanjo pred občinskimi volitvami v Barbu, na kateri potem je samo za 4 glasov zmagal župan Markijol. V tistem obdobju smo bili priča nekemu novemu protislovenskemu vzdušju, projekt dvojezične šole v Trstih dolinah, je vse do zdaj dokončno propadel. Zaključim, da kot sem uvodoma povedal, je rdeča nit, ki povezuje vse te primere, to, da je očitno, da je za dosego učinkovitega sistema poučevanja slovenščine potrebna politična volja. Z tega vidika je sicer stanje v Kanadski boljše, saj tam več jezični pouk podpirata tako civilna družba kot politika. Problem pa je v tem primeru predvsem država, ki je v zadnjem desetletju večkrat pokazala premalo zanimanja za potrebe jezikovnih manjšin. Mislim, da če bi bila torej za šolstvo pristojna dežela, bi verjetno v Kanadski dolini hitreje prišli do sistemske rešitve. Drugačno pa je v rezi Trstih dolinah, kjer je še vedno veliko napetosti, ko je govor o slovenski identiteti. Prav v teh krajih je pa slovenščina, tako v kužni obliki kot v narečnih različicah, še bolj pomembna. Ne samo zato, da bi mlajša generacija poznala svoje korenine, kar je seveda pomembno, temveč tudi, da bi mlajša generacija imela na tem obmejnem pasu, ki ga zaznamujejo gospodarske težave in vse večji demografski padec, več možnosti oziroma tako imenovanih primerjalnih prednosti. Hvala, Antonu. Danke se zdaj. Vprašanje iz publike kasneje. Okrogla miza potem tudi sklenemo s pogledom na stanje slovenskega jezika na slovenskih zamejskih šolah mladega predaja. Mladega, kar pravi zato, ker je svoje delovne izkušnje kot profesor slovenščine pridobil v lanskem šolskem letu. Torej, svež pogled na šolo. Tadej Pahor se je po opravljeni maturi na
klasičnem liceju v Gorici odpravil v Ljubljano, kjer se je vpisal na filozofsko fakulteto na dvopredmetni študij slovenistike in primerjalnega jezikoslovja. Dodiplomski študij je uspešno končal in nato nadaljeval svojo študijsko pot na univerzi v Oxfordu, kjer je opravil magisterij. Z naslednjim tednom, se pravi s ponedeljkom, bo mladi raziskovalec na filozofski fakulteti v Ljubljani. Čestitamo. Hvala, jaz vas lepo pozdravljam. Zdaj imam samo še na kratko spregovorijo o stanju slovenskega jezika na slovenskih zamejskih višjih šolah. To bi bilo odgovarjalo slovenskim srednjim šolam. Ja? Za slovensko govorečo manjšino v Italiji je bistvenega pomena dvojezičnost govorcev in preplet slovenskega in italijanskega jezika v vsakdanjem govoru med odraslimi govorci, v še večji meri pa med otroki, najstniki in študenti. Na geografsko omejenem območju Podanije Julijske Krajine slovenščina ne predstavlja le praktično sporazumevalno vlogo zamejske skupnosti, ampak ima tudi status slovenske narodne zavesti, ki vzpostavlja stik Slovenijo. Odločilno vlogo imajo nekatere ustanove, slovenske javne ustanove, kot so osnovne, nižje srednje in višje srednje šole, glasbene šole, športna društva, na primer na Goriškem dom, Olimpija, Soča, številni časopisi, Primorski dnevnik, Radnovi glas, in tudi razna kulturna društva, ki svojim bogatim delovanjem vključujejo veliko število populacije, še posebej mladih ljudi. Slovenski jezik, ki govori v zamejstvu, vsebuje veliko narečnih različic in kaže precejšnje število lokalnih značilnosti, ki nastajajo zaradi vpliva italijanščine. V goriški pokrajini se v slovenskem jeziku odražajo drugačne italijanske preference in sposobnike kot podraški. Kako je brutalno sezona pretok, gre tu za značilnosti lokalnega standarda, ki potekajo na vseh jezikovnih ravneh. Govorci slovenskega jezika, ki bivajo v Romuniji in Julijski Krajini, poznajo slovensko in italijansko narečje, hkrati pa tudi slovenski in italijanski standard. Le te uporabljajo glede na govorni položaj, namen sporočila in družbeni status sogovornika. Žal pa se velikokrat dogaja, da otroci, dijaki in odrasli ne poznajo Razlogov za to pa je več. Čeprav ima slovenščina pri nekaterih funkcijskih zvrsteh, kot sta na primer strokovne izrazije in praktično sporazumevalno vsakodnevno besedje, omejeno razvojno stopnjo, je vsekakor treba poudariti dejstvo, da se Slovenci v Italiji same sebe obravnavajo kot narodnostno identiteto. V zadnjih letih pa je nivo slovenske vitalnosti močno padel, faktorjev se pa je okej več. Augusto Carli navaja negotovost govorcev in spremenjeni jezikovni situacije, citaci, okrnjene možnosti slovenščine v pogovornem in knjižnem jeziku, negotovost z medgeneracijskim prenosom slovenskega jezika in vse izrazitejše zbliževanje slovenskega jezikovnega sistema k dominantni italijanščini. Te ugotovitve potrjuje tudi jezikoslovka Matejka Grgič, ki meni, da je potreba po identifikaciji primera do izrazitega, celo skrajnega podarjanja simbolne funkcije jezika, sistemskost in sredstvenost pa so bili zapostavljeni. Tovrstne jezikovne lastnosti so bolj opazne v vsakodnevnem govoru in v bolj poljudnih strokovnih delih, medtem ko so pa manj opazne v znanstvenih, leposlovnih ali strokovnih delih. Tudi sama, kot potrjujem in dodajam, da je nivo močno padel, predvsem v šolah s slovenskim učnim jezikom, kjer je danes se več dijakov iz narodnostno mešanih ali samo italijanskih družin. Ti dijaki se med sabo velikokrat pogovarjajo o italijanščini, ne le med domovi, ampak tudi med samim pomkom. Poleg tega pa se rado dogaja, da se stari dijaki iz narodnoslovenskih družin njim prilagajajo in posledično tudi sami uporabljajo italijanski jezik za komunikacijo. Sedaj bi samo omenil na hitro te dve izboljšavi, oziroma da pojena dogodka, ki že povedal Antonio pred mano o zaščitnem zakonu, ki je italijanski parlament sprejel od 2001, je pomenil to večjo stopnjo prvic za Slovence v Italiji. Druga pa je nedvomno vstop Slovenije v Evropsko unijo 1. maja 2004. Torej na ta način se je vzpostavila povezava med Slovenijo in Italijo, med kulturno prepletenje med državama je postala izrazitejše. Poleg tega je močno naraslo tudi zanimanje za slovenščino med italijansko govorečim prebivalstvom, kar se tudi pokazalo ob vse večjem vpisu otrok v slovenske šole. Torej se strani samo italijansko govorečih.
starša. Raziskave so pokazale, da se je v letih 1995 do 2004 odstotek obiskanih otrok iz neslovenskih, večinoma italijanskih družin podvojil z 8 na 15%, medtem ko se je število otrok iz samo slovenskih družin zmanjšalo za kar 20%. V šolske leto 2015-16 pa je odstotek dijakov iz neslovenskih družin na slovenskem licejskem polu v Gorici Ruba Vjegorčič narastel že na 20%. Razlog za to tendenco je dvoma tudi ta, da so s pridobljenim znanjem slovenskega jezika na voljo večje zaposlitvene možnosti, študijske izbire in bodoče bivanje čez mejo. Veliko zanimanja se je obenem pojavilo tudi pri obiskovanju slovenskih krajev. Za goriško moč je mogoče opaziti bistven porast Italijanov v novogoriških trgovinah, sejmih, knjižnicah in kulturnih prireditvah. Prej smo menili, da je nivo slovenščine močno padel. Kako in zakaj je torej v roku 10 let poznavanje slovenskega jezika v zamejstvu skupnosti padlo? Nekaj glavnih razlogov je bilo izpostavljeno že zgoraj. Če pa se omejimo na starostno skupino 14-15 let, oziroma visokošolske dijake, so ugotovitve presenetljive. Prvo predstavim ugotovitve Suzane Pertot in lastno raziskavo, ki sem jo izvedel na naših šolah. Bom samo na kratko še predstavil strukturo pouka na višjih šolah pri nas. Torej, dijaki, slovenski dijaki imajo letno večer kot italijanski, in sicer v Vieni, prvi dva razreda 31, tedensko trening pa 34-35. To pa zaradi tega, ker imajo tudi poleg 4 ur italijanščine še 4 ur slovenščine. Če pa se lahko pogledamo te učne načrte, lahko ugotovimo, da se v prvem Vieni poleg uvoda v svetovno književnost, književnost starega orienta, antika in srednjeveška književnost, obravnavajo predvsem slovnične značilnosti slovenskega jezika. In sicer tukaj je poudarek na besednih vrstah, na slovničnih, prvorečnih in pravopisnih pravilih, socialnih sredstev in v določeni meri tudi na besedoslovju. V drugem prijemu pa profesor poleg svetovne književnosti predstavi tudi pogled v slovensko književnost, navadno od renesantizma do ključno povojne književnosti. In tukaj se tudi omeni zamejske avtorje, Zdaj pa samo še nekaj podatkov. Najprej sem kritike izvedla Suzana Pertot v šolskem letu 2011-2012. Je torej razvidno, da se je struktura družin dijakov bistveno spremenila v zadnjih letih. Zdaj veliko število dijakov, ona je to tudi izvedla za Goriško, Tržaško in Kras, je še vedno izhajalo iz slovenskega zakona 48%. Sledili so dijaki iz mešanih zakonov 30%. Poveče pa se je odstotek dijakov iz neslovenskega zakona 22%. 4 leta kasneje sem sam izvedel anketo za Goriško, tako krajno. Sicer tukaj omejujemo na naše šole, oziroma na licejski in tehnični pol. Ampak statistika se je kar spremenila tukaj. Torej, odstotek dijakov iz mešnih družin pri nas je bil že kar 55%, torej velika večina. Število dijakov iz neslovenskega zakona je ostalo podobno, z 20%. Število dijakov iz neslovenskega zakona pa je padlo kar za 25%, in sicer iz 48 na 23. Statistični podatki torej potrjujejo ugotovitve spred 4 let, da število dijakov iz mešanih zakonov narašča. Glavna tema moje raziskave pa so bile najpogostejše jezikovne težave zamejskih dijakov na Goriškem. Tukaj sem glavni podarek stavili narava svojitnega in podatno svojitnega zaimka, oziroma, kar dosti kar pozdravljajo preglavice. In tudi besedni red. In tukaj imam nekaj zanimivih rezultatov. In sicer za besedni red bi rad šel v kino, recimo, da spaj da namesto rad bi, ne, da na to namesto bi, ali pa bi ne šel na počitnice. Nepravilne glavske vezave, udeležim se s tedenskim izletom. Nazvezna rada predlogov in s tem povezano tudi napačni skloni. Sicer mesto med gore dotira, ali zvezke bi zatrla v omari. Najbolj očitno pa je bila zvišena interpretacija svojilnega in probatno svojilnega zaimka. Tukaj je bilo kar 85% maturantov napravilo vsaj eno ali več napak. Predstavljanje teh trenkov, in sicer najbolj nazorni primeri so svoja mama, je rekla, ali pa vedno v govoru, ko pospraviš tvojo sobo, namesto svojo, ne, ali pa soba razpisevka.
Ali pa Janez je bil njegove čevlje. Za čevlje pa je bilo napisano, da so bili last Janez. Kateri so napisali, pa so se izognili, da mi je Janez za čevlje. Na raznih primerih se najbolj očitno opazijo dve v italijanščine. Torej, ker za ime suo, sua, ne, pomeni njegov, njegova. Lahko tudi stoji po srpko, ne. V slovenščini pa to, tega ne more biti, ne. Torej, suo padre, na primer italijanščine moramo do besedno prevesti svoje oči, ne. Ampak mora biti moj, ne tvoj, ne tvoj, ne tvoj, ne. Tudi je zanimiv podatek, je bil v tem jeziku ne raje berijo vljaki, so svoje polovica ne raje berijo v italijanščini. 10% samo je se odločilo slovenščino, vedno več pa, tudi zaradi položaja angleščine trenutno v svetu nedela in na študija, pa za angleščino tako bližno 25% vljakov. Za konec bi lahko samo še povedal, torej ja, da sem počeval leto na Zavodu Cankar v Ekacovi, sicer na Zavodu Cankar, ki je bila trgovska smer. Tukaj zato šola je znala, da ne daje velikega podarka na jezikovne predmete. Moram povedati, torej, da so bili dijaki jezniče maturante za miretnik in da so znali slabo bodisi, niso poznali osnovnih slovenških pravil, oziroma pravopisa, skladni, ne? Ampak tudi besedišče je bilo zelo skromno. Tako je res, da mi je enkrat dijaki vprašal, da kaj pomeni beseda dolina. In se potem mogo narisati na tablo. A to reč, kdi prevajati iz slovenščine do italijanščine, se potem lahko razumeli, ne? Kaj pomeni kaj. Torej, za konec bi lahko to rekli, da je trenutno položaj slovenskega jezika dokaj zaskrbljujoč. Dosti je razlogov, ki vitalno slovenskega jezika zmanjšujejo, upadanje števila dijakov slovenskih družin, porast iz italijanskih, pomanjkanje branja, to je dober podarek slovenske literature, vse večja raba italijanščine med odmori in samim poukom, ter med zadostno število slovničnih vaj in višjih letnikih. Kljub negativnemu trendu pa bi stanje slovenščine lahko postopoma izboljšali, sicer tako, da bi spodbudili dijake, da se pogovarjajo o slovenščini in kot profesor slovenščine lahko tudi predstavili predmet na bolj zanimiv način, interaktive, uporabljati slikovno gradivo in videomaterial, z njimi brati čtivo in tudi redno dajati domačen audio. Pot je dolga in zahtevna, a moramo hrabro vstajati, le kako bomo videli izredne rezultate pri bodočih generacijah dijakov. Hvala za pozornost. Začeli ste. Še par minut imamo še na razpolago, vendar mislim, da je vse, kar smo slišali, tudi vzbudilo zanimanje in zato prosim, kar na dan z vprašanje in komentarje. Prosim. Jaz sem eno temo na vprašanje za vas in tudi za upravo, ker ste pač načela to problematiko. Se pravi, vse več dijakov, ki ne prihaja več izključno slovenskih družin, ampak iz družin, kjer so zakoni mešani, ali italijanskih. Kaj je motivacija, da se opisujejo v slovenske šole? Koliko se pravzaprav oni slovenščine naučijo in kaj s to slovenščino sploh hočejo početi? Ja, to je zelo vprašanje. Nekateri potem tudi gledajo na študijske možnosti, kot sem jaz tudi rekel, ne, da lahko gre delati potem v Ljubljano oziroma študirati naprej, ne, ker vidijo malo pogledajo ponudbe ne, tudi v tujini in potem zanima. Tisti, ki se zmešnih družin, je razumljivo zato, ker hočejo dejansko oba jezika hraniče, ne, tudi za naprej. Bolje je tudi ta, da si samo iz italijanskih družin potem večkrat izberijo to šolo, da starši na tvoj, ne, da potem v bistvu dobijo še dodaten jezik, ki jim potem lahko to ravno omogoča. Čeprav verjetno se večkrat ne zavedajo, da je slovenščina kar zahteven jezik in če ga prej niso že, torej so že učili na osnovnih šolah oziroma gre v vrtce, ne, so tiste leta, ko dijak oziroma učenec največ osvoji, ne. Tako da dejansko ja, tukaj je velik problem, ker ravno ta razlik, ki sem ga jaz imel, je dve dijakinje, skrbi iz italijanskih ljudi. In tudi bolj, ko sem jim pravil, da naj berajo slovenščino, poslušajo kakšne dnevnike ali pa tako literatura, ne nasploh,
malo sem nasaj bil, so bolj recimo potem tudi razen tega, kar sem jaz in naročila predarjal za domov, so potem to naredili, ampak drugače pa se niso na vse nadirane. Potem tudi... Ampak potem izdelajo razred, dobijo pozitivno. Ja, recimo tudi, ko potem so bili lokalski problemi, če ne bi izdelali, zato potem so dobili še pice. Tako da so ostali profesori že rekli, da če trebalo tako, so še sedice, to se pravi spremeni več, koliko je za pozitivno. No, to vi? Dvojka. Ja. Se pravi, ena je negativno, potem je pa zadostno dve. Sicer mi imamo kot univerzne, ne? S tem, kar ne imamo deset. Kot opisno. Ja, ja. Na univerzi je drug sistem. Še eno vprašanje imam. Ali država plačuje šole po številu vpisanih dijakov. Ali plačuje program, ali plačuje kvoto slušatelja. Ne. Ja, in če ima dijaka, potem zaprejo smer. To je zgodilo raz, ker se zavljeno cakljenjem, ja, ti rani nekaj obstajati. Ne? Da je v zadnji razred, da so prdli, so pa uvedli novo smer, turistično smer, ki je potem dobila več zanimanja in zdaj recimo imajo 20 dijakov, 90. Ampak tako, ko sem jih učil, je bilo 5. In potem dve leti ni bilo vpisov, da so zaprli. Ne? Bi prosila Norino, če še Norino Bogatec, če v zvezi z motivacijo italijanskih staršev, ja, treba razumeti, da pred 20 leti, to se pravi pred vstopom Slovenije v Evropsko unijo, so bili odnosi med skupnostna slovensko-italijansko zelo ločeni. Mislim, to skupnosti niste imela dovoljnih odnosov, formalnih in neformalnih tudi zelo malo. Starši mešanih zakonov oziroma starši slovenskega jezika v mešanem zakonu so takrat smatrali, da oddaliti otroka, ne vsi seveda, ampak oddaliti otroka slovenske skupnosti je to dobro. Potem pa so vstopom s Slovenijo, v Slovenijo v evropsko skupnost, čez meni in sodelovanje, pa gledajo starši mešanih zakonov, italijanskih zakonov čisto drugače. Več jezičnost postane ena vrednota, nekaj, kar ni samo nekaj, kar lahko imajo Slovenci, slovenski otroci, ampak lahko tudi otroci mešanih zakonov in italijanskih zakonov. Glavni razlog je, ni edini, ampak glavni razlog je, hočem, želim, da moj otrok spozna slovensko in italijansko kulturo, da se nauči slovenskega in italijanskega jezika. So tudi primeri, ki so čisto objektivni, da vrtec je bližji, boljše organiziran, sposobnejše učno. Osebje, veliko nekaj ima, ampak so tudi taki. Je pa veliko tudi primerov, ko so sami starši niso imeli možnosti, da se me naučili slovenskega jezika, so razumeli, kaj to pomeni, ne poznati jezika okolja, kako so bili prikrajšani pri tem. In zaradi tega hočejo, da njihovi otroci pa to spoznajo, seveda. Možnosti so tudi boljših, recimo, zaposlitvenih možnosti, ne. So vse to povezano, ampak to en drug pristop do več jezičnosti, do več kulturne vzgoje, to je glavni razlog, da se gleda na te stvari drugače. Zdaj, koliko bo to trajalo, ne vemo. Še kdo? Prosim. Bi povedali, prosim, bi se predstavili, tako da... Irina Vlako. Tako da, zapišemo. Prosim. Jaz sem gospa, slova Dvigna Roma. Sprašujem, če jaz ali gospa, da sem Dvigna Roma. Kot če vidim, da nisem videla, prosim. Onda prej gospa, ker tako, ker je gospa. To je sicer okrogla miza o slovenskem jeziku v osnovnem in niže srednje šolstvo, oziroma v osnovnih stopnjah šolstva. Ampak vendar, da me zanima, pač pomemben del učenja jezika in uveljavljanja jezika je ustvarjanje priložnosti za rabo jezika tudi zunaj šolskega okolja. Mogoče je to sicer namenjeno, ne vem, pravzaprav vsem in nikomu specifično, pa vseeno vendarle, pač
prispevku, pravzaprav avtorici prispevka, ki je predstavljala dvojezično šolo v Špetru. Ne? Kako poleg učenja v šoli še dodatno spodbujate rabo slovenščine v okolju in kaj lahko pravzaprav iz tega zgleda druga okolja v Benči, pravzaprav videmski pokrajini od Veselo? Recimo, kar se tiče nas, imamo razno razne dejavnosti, od športnih, in sicer karate, psihomotoriko, motoriko za malo starejše in rokomet. Imamo glasbeno matico, kot sta tudi v Trstu in v Gorici, je tudi v Špetru. Imamo pevski zbor za mlajše otroke, katehizem v dvojezični obliki, in najbolj še marsikaj, kar sem zdaj jaz pozabila. Mi recimo na tistih začetnih sestankih, ko imamo veliko staršev prisotnih, poudarimo, ne, kako je to pomembno, da otroci lahko uporabljajo slovenščino tudi v prostem času. Tako. In to uspevamo iz leta v leto boljše. Moramo pa biti tudi vzgojitelji in učitelji pri teh zunanjih dejavnostih nujno poznavalci slovenskega jezika, kar sem slišala, da mogoče v Trstu in Gorici v zadnjih časih malo peša, ne? Če jemliš trenerje iz italijanskega okolja, potem propade smisel slovenskih društev. Lahko dodam te glede prav rabe slovenskega jezika izven šolskega okolja. Pred kratkim smo speljali raziskavo med učenci, ki se učijo slovenščino na italijanski šoli. V Trstu imamo dva primera šol, ko je slovenščina postala eden izmed učnih predmetov. Smo anketirali te učence in tudi starše, da bi malo preverili, kako doživljajo učenje slovenščine na italijanskem šolskem okolju. Postavila se mene vprašanje, in sicer, katera je v primerjavi z učenjem angleščine, katera je recimo najbolj izrazita težava pri poučevanju slovenščine. In učenci so odgovorili, da imajo ena najbolj izrazitih težav je prav uporaba slovenščine v zunajšolskem okolju. To se pravi, da imajo isto težavo se pogovarjati po angleščini z zunajšolskega okolja, ravno tako tudi za slovenščino. Sicer to je bila šola, ki deluje v mestnem središču in neka druga raziskava, ki je bila opravljena tudi pred kratkim, glede prav prisotnosti slovenščine, slovenskih napisov v mestnem središču, ki skoraj jih ni. Zato učenec, ki se uči v italijanskem šolskem okolju slovenščino, ko se sprehaja po Trstu, nima nobene percepcije, ki bi lahko ta dober dan ali pa hvala ali pa kilo kruha, ki bi lahko to sploh uporabljal. In to je bolj problem manjšine, ker smo večkrat na različnih formah to izpostavlja, da so gospodarske dejavnosti, ki jih pač imajo Slovenci in mislim, se to ne vidi. Mislim, jaz stanujem v mestu, poznam nekatere in zato uporabljam slovenščino tudi v pekarni ali pa mesnici, ampak jih poznam, ampak ni nobenega znaka za nekoga, ki ne pozna, da bi lahko prišel biti Slovenca Slovenije, recimo, bi lahko prišel noto in bi uporabljal lahko slovenščino. Smo že dosti, morda pa še eno vprašanje. Jaz bi nekaj vprašanje za Nikola Vanjčiča. Jaz malo prepozno prišel,